Živijo, živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa po Gozd Martuljku. Preden se pa orang zadiham, vam pa lahko še plan izdam. Sicer je tak, da grem zdajle do bivaka pod Špikom, kjer je prespal Seba. Ga še ne poznate. Sva se spoznala kakšen mesec nazaj na koči, na češki koči. Pa ene 14 dni kasneje sva se pa srečala še pri Tamari na rojstnem dnevu in sva se za eno turo zmenila. Sicer greva na malo martuljško punco. Gor je nemarkirana pot oziroma brez potje. Greva v krožni turi, tako da pejte zraven. Super bo. Tole verjetno se bolj bedno videli, ampak s prostimi očmi, ker se vidi, koliko je globok že soteska. V glavnem, tale prvi del poti gremo v bistvu po vlaki gor, pa tudi markirana pot je proti drugemu slapu. Prvi slap je tlele levo od mene in ponovadi tudi ljudje grejo po tisti poti po soteski gor, pa se po tej poti, ki grem jaz gor, se ponovadi vračam. Saj jaz se, tako da krožno delam. Na začetku se kar precej strmo vzpne, pa se pa malo poravna, pa je bolj prijetno za hoditi. Bom pa tudi kmalu že ogret. Sem na razpotju, kjer gor pride pot iz prvega slapu. Jaz pa še kar malo naprej, pa bo treba malo desno tudi zaviti. Izhodišča vam danes nisem pokazal, ker sta me starša do kolesarske poti zapeljala, sprav bivše železnice, in sta me tam ven spustila. Bom pa vam pol lahko parkirate dol v Gozd Martuljku, na enem od plačljivih parkirišč. Bom vam pa tudi pol pokazal, ko bo Seba tam nazaj do avta prišla, ki je on parkiral. Nazadnje sem se tlele sprehajal letos začetek poletja, ker sem šel pogledat belopotoške skočnike in vam toplo priporočam, da si ta video pogledate. Vračal sem se pa pol čez Rutarski Vršič, pa tukaj dol v krožni turi. Res en tak, te belopotoški skočniki so en tak biser tlele okolo. Je pa ni glih za vsakega, je bolj za, rekli, pustolovce. Po teli spodnji poti se vračam nazaj, jaz pa desno. Čez zaslanje. Pičemo naprej. Glede na to, da sem malo pozen, bom tale počivališče preskočil.
Tale zverček je tik pod bivakom, tako da vam prav veliko vode, da vsem ni treba nesti, si lahko tle natankate zaloge. Po mojem sem pa falil že bivak. Sem bil prehiter. Malo ironije, pravim, da sem bil prehiter, pa zamujam. Ampak bivak je še malo naprej. Tamle se pa že streha vidi. Tle je super, ko imaš drva okoli. Dobro jutro. Dobro jutro. Si dobro spal? Odlično, poglej, kako je fino, no. Evo ga. Kakšnem... So luč. Pišu kaj. Kar malo luksus. Tudi po zim se da gret. Kaj skuhati. Nisem vedel, da je treba poključiti, ne. Aha. To pa, če nimate ključe za dol, se pa tlele spi. Je pa tukaj, če hočete tle not biti, je treba se v Gozd Martuljku pri eni gospe ustaviti, dati 10 evrov, če ste član PZS, če ne 20, pa dobiš ključe, sicer se pa gor spi. Še spoznate Sebata s Krškega? Živa? S Krškega? Krškega. To, tako da imamo Zasavca. Končno. Ja, pojmo. Bivak se pa uporabi pomete in seveda zapre, pusti tako, kot je bilo, da ga drugi dobijo v lepem stanju. Zdaj pa tiste, ki sem vam prej pokazal, skozi dim gor, desno je bil špik, naravnost je bila pa mala martuljška ponca in kje sva namenjena. Tole je špik, kele zadnji morva, ampak ne gre kaj gor, ampak tukale in potem okoli tegale hriba. Ste že slišali, kdaj za pot Planica Pokljuka? No, tukaj min gre in to je oznaka za to pot. Se pa tukaj imenuje pod srcem. Tamle v skali špika, oziroma v steni špika, vidiš srce. In je ostal brez pol smučke tlale. Je pa tole dobra markacija, taka živa barva. Prvo impresiven tale amfiteater. Tole gor je Kurji vrh. Tukaj sva z Martino enkrat že bila. Tole čez so pa Karavanke, pa gor na vrh tale flika je planina Vošca, od spodje je Srednji vrh, tamle za telim Macesenčkom je pa Trupojevo poldne. Dobro je, da gre tukaj zdaj gor, pa ne dol, ker je ful vlažen in strmo. Vlaga, strmina, blat, trava, korenine so pa super recept, da si narit hiter. Tako, ko ponavadi, ko prideš na takele prečenja, se pot zgubi, ampak nas pa vodi v Možici. Prav zares mene vod seba, ampak lahko bi pa tudi z Možici šlo. Še malo panorame. Tukaj treba biti kar malo pozoren. Gre pa kelej direkt gor v tistole sedlice. Tale pot je res za tiste, ki imate radi brezpotja, pa ki se tudi malo znajdete. No. Tako da tudi GPX-a ne bom dal zraven z videom. So pa prvem takem malo bolj zoprnem delu, ki je treba malo poplezati, ampak to za nas sploh ni problem.
Kar divja potka je tlele. Tamle. Dva sta. Nič se, ki preveč ne obremenjujeta. Zdajle pa mislim, da bo imela eno pavzico za razglede. Pa kuhavaš ti. Ja, evo. Tamle zadnji pa po mojem, da se vidi tudi kaj že je. Se bom spomnil, bom bolj povedal. Tisle zadnji desno je kepa, vrtaško sleme je tisto, ki sem mislil. Tukaj naravnost je trupojo povdne. Pa smo že vožca rekli. Tamle v Dravski dolini se malo megle vidi. Pa tisle desno zdaj je. Saj sem spomnil. Midva. Pa sem le gor nekam. Dobrače tisle tam v Avstriji. Tukajle so midva prišla, se pravi ta dolina z bivakom pod Špikom. Tlele pol je pa za Akom, pa tale gor pol. Zdaj pa ne vem kje, a je tisle gor, ali pa ta spodaj, po mojem, da je tole Rutarski Vršič. Tale, takole. Tukajle so, kakor Seva pravi, 3 kotli, ne, to je eden od kotlov. In tamle gor na vrh bo ena pavzica naredila. Tako luškan prehod je izgledal, pa se je takole končal. Tako da ni druge, kaj malo nazaj, pa nižji po Medlišču. Tole pa najbolj za kondicijo. Kaj te mele pod nogami pa kople. Tukaj imamo pa malo prosto po Prešernu, bi človek rekel. Greš gor, kjer se ti zdi. Si lahko predstavljate, da se nama vedno bolj odpira. Tole gor je že široka peč. 10-15 minut pauze. Nekaj hitro, veš. Ja. 10 je. Tole dobro. Ne moramo nadoknaditi to, kar sem jaz zamujil. Kva pa to, a? Čist nič snega več. Zdaj pa tukaj vmes. Ta leva je velika, ta mala je desna, midva vmes, pa na desno gor. Tole pa prav bomba je. Bova pa zdajle kmalu prišla do razpotja, kjer bo pol levo zavila, ko se bova vračala nazaj v dolino. Kakšen pogled je. No, tukaj so pa zdaj na razpotju, tukaj po Medlišču se tudi vidi pot, kako preč proti 3 cestnom. Midva pa tukaj po žlebu gor. Evo, zdaj sem ga pa na J, ki je Seva brez nahrbtnika in bo laufal gor. Evo ga, je že začel. Evo, takole imamo proti vrhu, tlele kar so pihava. Ko nama gre? Dobar. Zelo v redu. Do ledenika smo prišli, ne. Ja. Ledenik pod Ponco. Tole je siguren par 100 let star sneg. Vsaj po mojem. Takole pa gor. Takole izgleda dol. Tukaj so pa zdaj do skal prišel oziroma sten in tle ne bi šla v grapo not pa po grapi gor. Tukaj je treba biti kar malo previden, ker pa res vse čist razbit. Na vrh žleba. Zdaj pa tle celo ena vrvica za pomoč. Zdaj pa se začne malo plezarije. Nič pretiranega, ampak vseeno je treba za skalo prijeti. Tale je ta prva leva škrlatica, ono naprej je razor,
Tole pa dol proti Krnici. Kaj pa razdejanje. Noro je. Možic po Možic. Še ena pomožna vrvica. Tukaj bo verjetno nekaj z osemko je privezana. Ali šestica, celo tole. Tole pa že najem vrh. Tele pomožne vrvice mislila, da so bolj za pozim, da se kaj varujejo. Ker dale nimajo nekega ful pomena. Še par metrov. Dobrodošli na Mali Ponci. Tole je Špik. Tamle so ponce, se pravi velika ponca, visoka ponca, srednja ponca nad planico, ne. Pa imamo zadaj je Mangart, greben Mojstrovk, Jalovec. Zadaj je Kaninsko pogorje, pa tole je Prisojnik. Zadaj za njem levo je Bavški Grintovec. Tole je Razor. Mogočna Škrlatica, se celo križ gor vidi. Sem bil kakšen teden nazaj gor. Tole tukale je pa velika ponca. Še na drugo stran sem se mogel obrniti. Pogled dol na prehojeno pot. Naravnost je Kepa. Pa pol naprej greben Karavank. Gozd Martuljk. Seba. Pa smo pa že krog naredili. Spodaj se vidi tudi koča v Krnici.
Evo, selfie z vrha, sem vsak na svoji špički, ki je tako malo placa tule gor. Sva pa 2502 metra visok. Ja. Tako da sem malo višji k Špik. Prej ni bilo še nobenega gor, zdaj jih je pa že ene 5-6. Nič, kaj je zdaj plan? V Graben pa dol za Akom. Jo, pa si kaj naredil, si rekel, veš kaj ti povem, mogoče so ga dosti slišali. Ja, še malo imava kele do sedla. Zdajle sva se s Sebatom zmenila, da grem jaz najprej dol, ker je to krušljivo, da grem tamle za rob, pa da ne en drugmu porožila kamnovno. Pa on prije za mano. No, kar se mene tiče, se temu reče, da je skala zelo slaba oziroma da je vse lomljiv in da ti vse v roku stane. Ker tole v primerjavi z mrzlo goro čisto neka druga zgodba. Sem pri palcah nazaj. Je pa tudi čar telih nemarkernih poti oziroma brez poti, da si pot lahko kar sam najdeš. Se tudi druge lahko, ne, ampak tukaj tudi zdaj na primer veva, da tle ni nobenega in tudi če kakšen kamen sprožiš, ni konec sveta. Tako da lušten, ful dobra izkušnja. Je pa tale vrh, kjer je bilo najmanj placa do zdaj, še manj kot na Kočni. Kele na sončka še malo posedeti, pa proti Aku. Prvo, ko prideš z Meliša, treba pa čevlje sprasiti. Sicer ni bilo kaj veliko not, ampak glih toliko, da te žuli. Tukaj bo zdaj dol z tegale grebena zavila, pa prečila Melišča. Tole prečenje je pa kar zoprno, ker tak ni Melišče, ampak tako ful trdo je. Saj tlele, kaj je strugano. Baje, da pred 2 let nazaj telih strug dol ni bilo, ne. Kaj mogo mi to ur nebes takrat, kaj tole naredili. Kakšni so mogli biti martuljški slapovi. To pa neverjetno. Zelo zoprno tlele. Tole se pa res vprašaš, koliko na debelo so ta Melišča tlele. Koliko je peska tle pod nogami. Tukajle, ko je pa konc teh Melišč, se pa že začnejo slapovi. Ampak res tale del vstopa v grapo oziroma prečenja je bolj zahteven, kot pa tisto, kar je gor v skali. Tole, kar se vidi, je pa po mojem, da je to od Gamsov pot dol. Ker si ne predstavljam, da je to od človeka, no. Koliko je pa tale prehod zdaj prijeten, ko stopaš na travico, pa prav mehko pod nogami. Ni bilo dolg balzama za noge. Treba spet na skale. Tamle so pa že 3 cestni, a ne? Tole so pa 3 cestni.
Zdaj pa niso samo 3 macesni, ampak jih je že 300. Po kratkem postanku pa gre še v en zahtevnejši del poti. Tukaj je spet balkane, kjer vidiš pot, oziroma kjer vidiš, da se da dol prideti. Ampak ni take panike, no. To smo rešila. Tle sva še eno skalnato ploščo prečila, ampak so dobri oprijemi. Skala dobro prije, tako da ni problema. Tole pa je tako zoprno melišče, ki je ful trdo in zelo sipko, spolzko, ne vem kako se reče. Tole še naprej dol, tamle levo, pa je stopa pol ven iz grape. Divji svet je tlele, divji. In tele grape so res zdajle take luštne, mirne, ampak ko je pa tlele voda, mora biti pa Še pogled po teli grapi gor. Midva sva pa že v pohodniških nastavitvah in sva ven iz tehnično zahtevnejših delov. Bo pol sicer še markirana pot, tudi tehnično zelo zahtevna, mislim da, ampak v primerjavi s telim ne bo take panike. Kako se lahko? Na morje dol. Seba gre kjele nokce malo namočiti, jaz grem pa še do bivaka pogledati. Ko lepo diši, čist po svežem. Se zgleda to vse na novo, ubil.
pečka ne kuri. Lepo, lepo. Glede na to, da smo začetek septembra, se to zgleda glih naredili. Ker tudi tale drevesa, ki so okoli podrta, še niso čisto pospravljene, ne? Tako da tole je res čisto nefrišno. Lušten bivak. Po mojem, da je enak kot tamle gor pod oltarjem. Saj postelja noter, oziroma pač noter prostor, mislim, da je enak. Sicer tisti, če se ne motim, nima noter gašprčka, ker itek nimaš kaj kurt, ker ni gozda okoli. Drugače pa problem pri teh bivakih je, ker se ti noter naseljajo, ne, razni Čehi, ti pridejo za cel teden bivakirati noter in sploh takole, tale bivak, na primer, ko imaš vodo blizu, in sicer zahoditi nimaš prav kaj veliko tle, če nisi alpinist, tako da, ampak imaš pa poceni dopusta, ne, če prideš sem gor, pa si en teden tle gor. No, z tega sem hotel povedati, da tiste bivak pod Špikom ima to kar dobro zrihten, oziroma mi je všeč, da sicer je bivak, lahko gor spiš na dilah, od spodaj, ki je pa malo bolj zrihtana, ne, tiste treba pa se ustaviti, pa najaviti, pa plačati, in pa da se točno ve, kdo je bil, če kaj zmanjka ali karkoli, da se ve, kje poliskati. Zdaj ga uživačaj. Lepši del izgleda. Kaj to pala še. Nogice so malo osvežila, zdaj bo pa kar letela dol proti Ingotu. Tukaj dol se pa takoj začnejo že martuljški slapovi. Zdaj se eni sprašujete, kako martuljški slapovi v množini, ker sta samo dva. Slapov je več, ampak ne moreš dostopati do njih, lahko samo do dveh. Tako da nad drugim slapom gor so vsaj še 3, če ne 4 slapovi. Prva jeklenica. Danes. Tamle na oni jasi dol je pa brunarica pri Ingotu. Tukaj je pa kar zoprn, je taka mokra skala in je treba se kar držati. Pa bolj pri tleh iti, da če padeš, da nič padeš. Počasi prihajava zdaj proti razpotju, kjer bi šla lahko desno proti drugemu slapu, ampak mislim, da bo šla kar proti Ingotu. To pa neverjetno, kako je tale macesen padel med tele 3 bukve. To pa prav neverjetno je. Živijo. Tole je bil pa prvi človek, ki sva ga danes srečala. Glej, 3-krat rušica, riglica, to se pravi, že vonem. Še ena znamenitost tlele, mama lipa, pa 7 hčera okoli nje. Pa so te knjižnice. Prava temperatura, da se ve. Čisto dobro je. Tole je pa spet za piko na i. Sva se odločila, da tlele pri Ingotu lepo v miru s tole čudovito kuliso narediva zaključek. Najprej hvala, da smo sabo vzel pelil, res vrhunska tura. Po celi pot sva enega Čeha srečala, ne? Čist na koncu. Pa še tega čist lele. Drugače pa, kaj bi rekel, kako je tura glede zahtevnosti? Jaz mislim, da tehnično ni zahtevna, razen vrh.
Grapa pa vrh. Ja. Ampak tako, ja, če gledaš celo turo, je zelo zahtevna. Ne? Dobro, ja. Ja. Je bolj fizično, pa orientacijo rabiš. Ja, orientacija, mogoče orientacijsko še mogoče bolj zahtevna, če greš prvič, kot pa tehnično. Ne? Ja. Je pa, jaz mislim, da so kar dobro posnela tiste najtežje dele. Čeprav mogoče prav te grape, prečne grab, da je še malo težje. Oba sva z Ritjo poljubila tla. Oba smo dobila poriti. Ja, je kar, Ja. se čuti malo. So posledice na ritemci. Da, to, drugače pa fantastična tura je. Res spet ena taka češenca. Na tortici. Ja, zelo dobri tortici. Da, bo še kaj tazga treba iti, ne? Narediti. To, kaj imaš, kaj zapovedati? Nič kaj veliko. Jaz priporočam, da grejo pa vidijo. Ja. Mislim, če imate tukaj, treba povedati, no, da morate imeti malo izkušenj brez poti, da ne morate kar iz rečemo, begunščice iti kar tako turo delati. Ne. Tako da, vsem malo samokritičnosti je fejst imeti. To je to, ne. Jaz mislim, da si se dobro odrezal, ne. Hvala. Pa, Ti tudi. da te še kdaj sabo vzel, ali pa ti mene. In to je to, ne. Se kmalu vidimo. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa itek doživejte. Čau!